Stari, jaz hočem še imeti otroke v prihodnosti, ok? Brr, šparaj, saj. A se lahko zadaneš s tebi? Ne vem. Dobar dan, dame in gospode, pozdravljeni nazaj na džungli. Tukaj je vaš najljubši radiovoditelj, Bor Zagoričnik. Danes imamo en tak prav poseben izziv, ki se imenuje Ice Ice Baby. Aja, nova pa pridite kontestanti. Ajde. Jo. Koliko sem jaz plačan za to, mi povejte? Pač no comment, ne? Jaz ne maram mrzlega, niti morja ne, zato se ne kopam. In danes ste me v to pripričali. To je strašno. No in sedaj, ko imamo kontestante v teh kantah za smeti, lahko počasi začnemo. Prva runda, dame in gospodje, prva runda bo igra resnice ali laži. Resnica ali laž? O, tako, bravo. In kar začnimo. Povej mi, resnica ali laž? Aliumfobija je strah pred česnom. Resnica ali laž, kaj si rekla? Laž. To je resnica. Ojoj. Lahko daš nekam, kjer se me najbolj tikalo. Ja, noc ti vdol. Kam noc? Ja, sem noc. Se ta vidva bolj potrudila? Ja, to. To sem imela noge. Opoj! Tvoje prvo vprašanje, resnica ali laž? Levje rjovenje se sliši tudi do 8 km daleč. Ja, res, ja. Ima. Noben ni vesel za to zmago. Ta dva dela človeškega telesa, ki se ne moreta zdraviti ali obmoliti. Ja, jaz imam feeling, da to laž. Ja, okej, dobro, bedniki, ja, laže. Širina Avstralije je večja kot širina premera Lune. Kaj? Ja, to, kot je Avstralija velika, je večja kot... Avstralija je večja, laž, what the f***. Resnica. Ja. Avstralija je široka, okoli 4 jurje kilometra, Luna pa 3-400. No, Dani, pojdimo najprej. Daj, pojdimo, ajde. Srednje ime Harryja Stylesa je Edward. Ja. Hobotnica ima 3 srca. Laž. Ja, zakaj? Ja, to ni bilo vprašanje. Ja, ti se pa motiš. Ti se pa motiš, 3 srca imajo. Kaj me snemaš? A bi pritisnil like. Ja, daj, ja. Monako je najmanjša država na svetu. Monako. Laž. Ja, kjera pa je? Ne vem. 50 Cent in Charlie Chaplin sta živela v istem času. Ne. Red? Charlie Chaplin je umrl, ko je bil 50, star 2 leti pa pol. Ajo, legendar. Tako da bil quarter. V zavitku kart ima kralj narisane brke. Ne, nima. Laž. Zdaj, kjer... Napiš komentarje, če se vam zdi ta runda krena, zato ker sploh še niso celi mrzli. Jaz bom to napisal v komentarje, tako da pejmo v drugo rundo. Tako da tist, ki ta prvi pravilno odgovori, na odobu nič ledu. Pa kaj ti men? Se veš, da jaz led tankam. Se veš, da jaz delam odločitve. Vprašanje, koliko barov je v omarici?
V Mavrici. 7. Drugo vprašanje. Katera restauracija ima za svojo maskoto klona? Jaz sem bil prvi! Jaz sem bil prvi! Napište v komentarjih, kdo je bil prvi. Tretje vprašanje. Katere kovine se vokodlak najbolj boji? Aluminij. Bakra. Vsi dobijo. Koliko kosti ima morski pes v svojem telesu? 169. 320. Nič. To je laž. Ah ja, daj, vsi pa je dame, ja, to. No, smo pri zadnjem vprašanju za... Za drugi set vprašanj. Katera Disneyjeva princesa je edina, ki ima tatu? Ni Sneguljčica. Kaj, Zlatolaska? Pocahontas. Kaj se ne predate? To, ker daj naprej! Kaj veš, kar je papir? Ti greš vod. A, Ema se je predala. Napiši v komentarju, kjer loser je Ema, ker predala se. Kateri pevki je v resnici ime? Stephanie, Joan, Angelina, Germanot. In zdaj... Ja, zdaj nisi vedel, pa dobiš led. Kateri slikar je znan po tem, da si je odrezal svoje uho? Go. Jaz svak nisem. Jaz ne morem razmišljati. Super, zmagala sem. Super. A ti ne narediš tega? Jaz tudi ne. No, dame in gospodje, to pa je bil en lušten video, a ni bilo, a ni tako. Res noro je bilo. Daj, ajde noter, stisnite like, subscribe za naše stradanje, Ema, odstrani se. Ta video je bil res nor video, nehajte me gledati niple, prosim, okej. Okay. Zdaj bo pa Borka znovan, ker ga noben ne mara, res, noben ga ne mara v tej skupini. Druga. In glavno je, da je najbolj nasral Bor. To je važno.